Prešernov dan, kulturni dan, dan za kulturo, kultura. Kaj je kultura? Ali je to samo beseda? Cankar v Hlapcih trdi, da je beseda kakor ime človeka, prazen glas. Lahko je ime svetnika, lahko ime nejevernika. Pa je tudi kakor cekin na cesti najden. Pametnemu bogastvo, resitniku izkušnjava in greh. Že v osnovni šoli smo se pri zgodovini učili, da je bil nekoč mračen srednji vek, v katerem strašila kuga. Kako davni so se nam zdeli tisti časi? Mi imamo vendar napredno znanost, tehnologijo, računalnike, pametne telefone, veselimo se umetne inteligence in hkrati trepetamo pred njo. Razmišljamo o osvajanju vesolja, spogledujemo se življenjem na Marsu. Potem pa se pojavi virus SARS-CoV-2. Virusi so zunaj živih celic samo skupki neaktivnih kemičnih snovi, ki rabijo živo gostiteljsko celico, da vdrejo vanjo in jo izkoristijo za čim hitrejšo ter čim večjo tvorbo novih virusov. Nimajo možganov, a očitno znajo preživeti in nam preprečiti, da bi obiskali sorodnike v sosednji občini in hodili v šolo. Zastrejo gledališke, operne in baletne odre, zaklenejo muzeje, galerije ter kinodvorane, prepovedo koncerte in nam ne dovolijo niti, da bi se v knjižnici ali knjigarni sprehodili med policami in posegli zdaj po tej, zdaj po drugi knjigi. Da bi izbirali, se odločali, vrnili knjigo, ki nas v tistem trenutku ne nagovori, nazaj na njeno mesto, z izbrano pa prijetno vznemirjeni zaradi doživetja, ki se nam obeta, odhiteli domov v kotiček, namenjen druženju z njo. Mladi smo zazrti v prihodnost, zato znamo tudi v slabem najti nekaj dobrega. Kar naenkrat smo postali pozorni na to, kolikšno bogastvo je knjiga na domači knjižni polici. Radi bi prisluhnili glasbenikom v živo, si s prijatelji ogledali najnovejši film, morda razstavo v galeriji ali muzeju, uživali v opazovanju balerininih dovršenih gibov in v razponu glasu opernega pevca, ter se čudili, kaj vse nam zmore pričarati človek, ki se razdaja pred nami na odrskih deskah. V tem trenutku bi ga z veseljem nagradili z najmočnejšim aplavzom in bi vztrajali tudi, ko bi nas že pekle dlani. Če prej na to nismo niti pomislili, sedaj vemo, da te stvari niso same po sebi umevne. Stara modrost pravi, da je človek telo in duh in da boje potrebuje kruh. Hlepimo po vsem, kar nam nudi kultura in kar nam je sedaj odtegnjeno, hkrati pa se zavedamo, da kulturo ustvarjajo ljudje, ki morajo dati tudi kaj v usta in poskrbeti za svoje družine. Proračun že prej do kulture ni bil najbolj radodaren, sedaj pa tudi večjim kulturnim ustanovam grozi, da bo njihovo delovanje precej okrnjeno in manjšim, da nekatere ne bodo zmogle ponovno odpreti vrat. Obstoj tistih, ki se ukvarjajo s kulturo, ki jo ustvarjajo, negujejo, predajajo drugim, je resno ogrožen. Morda bi morali zavpiti v maniri kakšne revolucije, na barikade, za kulturo gre. Ali pa vsaj storiti čim več, da se kmalu odpro vrata kulturnih ustanov, kupiti kakšno knjigo ali umetniško fotografijo, pa čeprav po spletu, plačati gledališki abonma, kupiti karto za koncert ali za ogled razstave, brško bo to mogoče in s tem kulturo podpreti po svojih najboljših močeh.
8. februar je praznik kulture, ki nosi ime po velikem slovenskem pesniku, mojstru vezane besede. Kultura nas bogati kot posameznike in kot narod. Naš narod je star, saj obstaja na tem prostoru od srede 6. stoletja. Naš jezik je bil prvič zapisan v besedilu v 10. stoletju v Bržinskih spomenikih, v 16. stoletju je dobil knjižno preobleko s pomočjo Primoža Trubarja, ki se je zavedal, da je treba stati in obstati. Nato pa so ga žlahtnili še France Prešern, Ivan Cankar, Oton Župančič, Srečko Kosovel in še mnogi drugi. Pesmi sodobnih slovenskih pesnikov, ki vam jih predstavljamo, so same po sebi dokaz, kako živa in lepa je še vedno slovenska beseda. Glasbeno-pevske točke pa so v spomin na legendarnega slovenskega skladatelja zabavne glasbe in dirigenta Mojmirja Sepeta. Avtor širokega opusa skladb je umrl na božični večer leta 2020, a njegove pesmi ostajajo, saj so zavedno zaznamovale glasbeno zgodovino našega kulturnega prostora. Janez Menard. Jaz. Pred ogledalom nem stojim in tujca pred seboj strmim. Ko da zrem prvič ta obraz, sprašujem ga, si ti res jaz? Zamišljeno me zro oči in vprašajo, sem jaz res ti? In trezno pravi mu, moj jaz, jaz nisem ti, ti nisi jaz. Jaz sem le jaz, ki se mi zdi. In ti si jaz le za ljudi. A pravi jaz je dan za dnem uganka meni in ljudem. Ivan Minati, ko bom tih in dober. Rad jih imam, molčeče okna s cestami in hrepenenjem, pod polzaprtimi oknicami. Rad jih imam. Steze, ki z drobnimi stopinjami držijo do samotnih dreves. Staro, samotno drevo. Rad jih imam. Daljne zvonove nad zamišljenim barjem in otožne ptice v ločju. Rad vas imam tihe, dobre stvari. Nihče te mi ne vzame mehki zeleni pogled trav. Nihče, mali rdeči čudež ciklame. Nihče, topla, dišeča julijska prst. Vse bolj bom tvoj, ko bom tih in dober. Tudi jaz, trava med travami, drevo med drevesi, bom stal z razprtimi rokami in objemal zvezde, oblake in ptice in se pogovarjal s tabo, zemlja. Dolgo, dolgo. Takrat, ko bom tih in dober, tudi jaz. Prinesi mi rože, ki divje cvetijo. Odpelji me v goro, kjer škrati živijo. Pokaži mi zvezdo z mojim imenom. Zlaži mi pesem,
stari lanjšček, ne bodi, kar nisi. Ne bom, ker ne morem, ker res ni mogoče. Razum mi dopušča, srce pa kar noče. Ga sploh ne utišam, saj vem, da ne laže. Ko vse gre po svoje, spet pot mi pokaže. Ni mar mi za norme, pa vsa ta pravila, ničesar ne rabim, želim si le krila. Letel bom po svoje, svoboden kot ptica. Ne bo več dosegla me vaša resnica. Ujete so želje, za vse so predpisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Vsi hodijo v vrsti, jaz grem pa po svoje. Brez veze, pa vendar lepo je. Ves svet je izložba, blešče se napisi, srce pa mi pravi, ne bodi, kar nisi. Vsi nosijo maske, jaz nočem se skriti. Verjamem še v sanje, želim le ljubiti. Tomaž Šalamun, beseda. Ko jo izrečeš, umre še zadnje upanje v meni. Ko jo slišim, jo vzame zadnjo kapljo vire v dobro. Za tvojo misel bi dala zadnji krajec sreče, ki ga hranim za najine otroke. Le beseda, zanjo bi dala vse, kar imam. Nanjo bom čakala do konca. Žijamski človek, čigar življenjsko okolje je bilo polno nevarnosti, si je v boju za hrano in varno zavetje vzel čas, da je ustvaril čudovite jamske poslikave. Opazoval je bizone, jelene in druge živali, ki jih je lovil, in najbrž opazil, kako mu je postalo toplo pri srcu, čeprav je med tem, ko se je ukvarjal z nanašanjem baru, ogenj že ugasnil. In zato je znova in znova nanašal barve na mrzlo skalo, četudi ga je morda kdo gledal izpod čela, da ne počne nič koristnega in da naj raje brusi konico s ulice, če hoče jesti. Okusil je umetnost in ni se je bil več pripravljen odreči. Englašvina mi deli preko odsneha rata, dejen mrčk se nasmej, kelnerca moja zlata, cicem ledih nofrej. Jaz spet v ostu sem sam, kadar štvorje konča se, ni lepo se priznam, a treba je mislit nase, niskratku se ne dam. Ma hodi, si že najdeš kaj božga, svet se ne bo podral od je venčenih užga, ni noben še umral. Ma hodi, Angus stoti ob strani, preveč rad sem te imel, da ti rekel ostani, ma da bi se jokati znal. Vrh se nardu je že, ancor so zvezde res krasne, moj ti buh ma jih je, venček gera ugasne, pust neba z njo umre. Dejen mrčk ma luči, je ostalo za tabo, manj svoj pije semin, svoja svina bi rabo, da mi svetlo v temi. Ma hodi, si že najdeš kaj božga, svet se ne bo podral od te venčenih užga, ni noben še umral. Ma hodi, Angus tvoj ti ob strani, preveč rad sem te imel, da ti rekel ostani, ma da bi vse jokati znal. Umetnik se razdaja. Ivan Cankar je bil prepričan, da nese umetnik svoje srce na prodaj, da kleše v kamen od začetka do konca sam svoj obraz.
in da objektivne umetnosti ni in je ne more biti, dokler je umetnost delo in dih človeka. Saj umetnost ne živi v roki, temveč v srcu, v izkušnji in v spoznanju. Svetlana Makarovič, odštevanka. Rdeče češnje rada jem, črne pa še rajši. Rada grem s poti ljudem, vsako leto rajši. So na pragu stali, češnje preštevali. Te so moje, te so tvoje, te so pa njegove. Rada gledam rdeči mak, pa črnega še rajši. Rada imam temo in mrak, vsako leto rajši. So na pragu stali, življenja preštevali. Ta so moja, ta so tvoja, ta so pa njegova. Rada pojem pesmice, psujem pa še rajši. Rada tudi kar molčim, vsako leto rajši. So na pragu stali, mrliče preštevali. Ti so moji, ti so tvoji, ti so pa njegovi. Tomaž Šalamun, vem. Včeraj zvečer me je tam, kjer je poniknila črta Berneta Newmana, potonilo v vodo. Na gladino sem priplaval kot črn, temno-moder svetleč cvet. Strašno je biti roža. Svet je obstal. Nemo sem se odprl, žametno, verjetno dokončno. S Tomažem Brejcem sva se predtem pogovarjala o mistiki finančne mase, o trikotniku, o očesu, o Bogu, o možnosti branj, o šansi, o slovenski zgodovini in usodi. Ne dotikajte se me, tak kot sem največji kapital. Jaz sem voda, ki se v njej usoda sveta dogaja za nas. Omotičen sem, ničesar ne razumem. Vem. Po noči, ko sem ljubil, sem poročal. Zdaj sem črn kubus, podoben marmorju ali granitu z drugega sveta. Ptič, ki stoji z rumenimi nogami, z ogromnim rumenim kljunom, ki se mi črno perje blešči. Zdaj visoki cerkveni dostojanstvenik. To je. Vsi so hoteli navaliti name, na cvet. Čist temen cvet sem, ki miruje na gladini. Nedotakljiv in nedotaknjen. Strašen. Dane Zajc, črni deček. Stojiš na rumenem pesku puščave, stojiš, črni deček. Okrog tebe so stene neba, sprehajajo se skozi tebe z zateglo žalostjo. Zjutraj zagledaš sledove noči v pesku, tenke kačje vijuge. Zgrabite rumena groza peska. Ampak ti ne smeš bežati, ti imaš naročje polno ptic. Opoldne pridejo starci, naslonijo se na palice kot sive ujede. Molče te gledajo. Ti rečeš besedo. Ampak ko jo izrečeš, ti presahnejo usta. Imaš naročje polno ptic, to je vse, kar imaš. Zato vzdigneš roke k nebu in tvoje ptice polete. Tvoje ptice zakrijejo nebo. Ampak podnevi jih zagleda zlobno sonce, zato razpadejo v perje, razpadejo v meso, razpadejo v pepel. Po noči jih ubijajo ledene zvezde, zato je pokrajina siva od pepela. Zato imaš usta polna pepela, zato meče v vodo tvojih oči pepel sive mreže. Vendar ti razprostreš roke in nove ptice odlete, ker morajo odleteti, ker moraš imeti ptice, ptice, ki vzlete, ptice, ki razpadejo, ker si sam v puščavi in žalost kaplja skozi tvoje steklene kosti. Ciril Zlobec, pobeglo otroštvo. Po lestvi otroške radovednosti bi splezal prek plota resničnosti in skril se pred samim seboj. Za metulji otroških želja bi letal ves dan in padal, vstajal, padal in se smejal. Kolena bi mi krvavela, dlani bi mi krvavele, a jaz bi se smejal. Smejal do pijanosti. Ako bi se utrudil, bi počepnil med rože na sonce. In moja krvava kolena in moje krvave dlani. Cvetele bi z drugimi rožami, najlepše in najbolj omamno med vsemi.
in sam sebi to stran plotu, ki iskal bi pobeglo otroštvo, se ne bi nikdar več oglasil. Boris A. Novak, Amon Sol Tezir. Dež iz zlatih solz polzi čez modri šotor, kjer na vrhu piše: Edini moji želji. Lev in samorok varujeta lepoto mlade ženske, ki na občutljivi meji med kraljestvom dneva in noči odlaga svoje zlate, čudežne ogrlice. Je to skrušen znak poraza ali zmaga plemenite duše nad razkošjem sle? Zdaj je ranljivo gol njen beli nežni vrat. Ta podoba me ganljivo spomni nate. Ko zakleneva ključavnice vseh vrat, najprej odložiš uhane in ogrlice na nočno omarico, zraven knjig in vate. In kot nor poljubljam tvoje solzno lice. Pred vrati straži tvoj nevidni samorok, ki ve, da smo v sobi ti in jaz in Bog. Na večer bodo urlice, le urlice vesele, pod oknom moje deklice za lahko noč zapele. Ob rani zori bodo spet te urlice premale, pod oknom moje deklice za dobro jutro igrale. Ob rani zori bodo spet te urlice premale, pod oknom moje deklice za dobro jutro igrale. In bodo igrale, dan na dan, dan na dan. Ja, dan na dan in vsak večer, dokler oče mi bo dal, za ženo mojo mlado hčer. In potlej bova srečen dan in orglice vesele, čebele bodo in nikdar ne bodo obnemele. Če v hiši bo ves dan špetir in iskre se kresale, pa bodo orglice zvečer za ljubi mir igrale. In potlej bova srečen par in orglice vesele, čebele bodo in nikdar ne bodo obnemele. Če v hiši bo ves dan špetir in iskre se kresale, pa bodo orglice zvečer za ljubi mir igrale. Če v hiši bo ves dan špetir in iskre se kresale, pa bodo orglice zvečer za ljubi mir igrale. Če v hiši bo ves dan špetir in iskre se kresale, pa bodo orglice zvečer za ljubi mir igrale. Kulturni dan je državni praznik, ko se spomnimo, kako pomembno vlogo ima kultura v našem življenju. A premalo ji je nameniti zgolj en dan, ostale dni v letu pa pozabiti nanjo. Omogoča nam namreč notranjo rast, soočenje s samim seboj in lažje razumevanje ljudi okoli nas. V nas krepi iskro človeškega, tisto iskro, po kateri se ločimo od živali in od najbolj izpopolnjenega robota, ter s katero se ukvarjajo vsi, ki jih zanima umetna inteligenca. To je interdisciplinarna veda, ki proučuje naprave, sposobne posnemati človekovo razmišljanje in vključuje na primer sklepanje, načrtovanje, učenje, znanje, sporazumevanje in percepcijo ter spreminja status človeka. Ob novih priložnostih, ki jih ponuja, se bomo gotovo soočali s posledicami strojnega mišljenja na sodobno omrežno družbo. Umetnina ima poleg čutne razsežnosti tudi določeno sporočilno, pomensko plat, ki je pogosto pomembnejša od ustrezanja merilom lepega ali pravilnega. In če je kultura tista, ki neti v nas človeško iskro, se ji nikakor ne smemo odreči. Tone Pavček še enkrat glagoli. Stati, pokončno, možato, pa naj že bije obraz luč ali blato.
Molčati svoj molk v sebi globoko in se ne dati voditi spremljevalki bolečini za roko. Jokati, samo navznoter solze pritajene, samo kot trta, ki joče za novo rast, preden odžene. Dajati iz sebe in svojih sanj sredico sredic. Kakor se daje igralec, ki klovnovskih lic na odru zares umre, igraje. Znati nastaviti čelo, mirno in zbrano, ko pride čas, ko mora biti pospravljeno in poravnano. In tedaj, čisto na koncu, spati. Spati in sanjati, kako velika je moževna steblika, ki zapiska ljudem na pomlad o Jurjevem. Erwin Fritz, rime na I. Danes je bil dan kakor druge dni, ki izginejo brez sledu in spomina. Vstal sem ob 7, pisal do noči, vmes sem obesil perilo, šel v šolo po sina, se igral hčerko, dokler ni na preprogi zaspala, odštel ženo, ker spet ni računov plačala. Večerjal sem kruh z maslom, popil čaj, v postelji sem prebral nekaj strani, ne vem več kaj. Beke mi utruja nalegajo na oči. Zaspal bom kot ponavadi, našteval bom rime na I. Na I se rima, živi, vrvi, žubori, krvavi, a na lepem misel zacepeta. Kaj je najglobje, kar čutiš do sveta? Kaj je najglobje? Da sem, da svet je, da vse je. To se ne rima na I, je pa razkošno. Sem in vse je, jaz v svetu, svet v meni živi. Skoraj že spim, a svet je, svet se ne zdi. Slišim rimo, kako mi govori. Pred rojstvom ti ni bilo, po smrti te ne bo, a zdajle si. Mirno spi, mirno spi. Gregor Strniša, večerna pravljica. Drevesa odpro debla s suhim pokom in temna srca, ki so skrita v njih, pričnejo biti z glasom daljnih bobnov. Od žolte lune siv lišaj visi. Tedaj se dvignejo veliki kamni, na tenkih nogah hodijo okrog, kakor orjaški sivi pajki in grizejo mehke obraze gob. Na drugi strani gozda v temni hiši, v globokih nizkih jamah svojih sob, spijo ljudje, kakor dolge sive miši. Velike mačke sanj se igrajo z njimi. Dane Zajc, Nite. Nite v glasu vetra, ne v razmetanosti gora, nite v cvetu,
In če kličejo ptice, ne kličejo tebe. Ni to v goloti zemlje, ne v težkem vonju trave. In če sadiš rože, da bi ti dišale, rože dišijo sebi. In če zgradiš cesto, ti bo cesta pripovedovala o sebi. In če postaviš dom, če ga napolniš s svojimi dragimi predmeti, te bo nekega dne sprejel kot tujca. In predmeti bojo govorili sebi svojim jezikom, posmehljivim zate. Laž je, da je studenec zato, da bo gasil tvojo žejo, in reka zato, da te bo okopala v hladnem naročju. Laž je, da te bojo stvari tolažile z mirnim spominom, ker nekega dne se ti bo uprl ves tvoj svet. Nekega dne bojo stvari spremenile imena. Takrat bo kamen sovraštvo, veter groza, cesta bo strah, ptice ti bojo zabijale v čelo skeleče žeblje glasov. Reka bo obup, tvoji predmeti bodo tvoja krivda in tožniki. Svet bo porušen. Svet bo brez imena. Takrat ti bo moralo biti vseeno. Sedel boš v zapuščenem kotu. Zaprl boš oči, da bi ničesar ne videl. Predvsem, da bi ne videl svoje izgubljenosti, izgubljenosti izumrlega sveta. Da bi ne pomislil, da moraš karkoli storiti, kamorkoli stopiti z nogami, ki bojo tenke kot noge suhe južine. Samo tvoja glava bo velika. Tvoja glava, ki bo cvetela belo kot magnolija. Dolgo boš iskal v beli jami ust ime zase, ampak takrat bo bolje, če boš našel ime za konec, kot za nadaljevanje. Na gimnaziji Celje Center krepimo pripadnost kulturi s številnimi šolskimi dejavnostmi, saj imamo program umetniške gimnazije in obšolskimi dejavnostmi, med katerimi so dekliški pevski zbor GCC, Favoza, The Schlagers, Nonet GCC, GCC Kvintet, Orfov krožek ter priložnostni glasbeni sestavi, kot je LPS Band, 2 plesni skupini ter gledališko dejavnost, ki jo uspešno zastopajo dramska skupina GCC, Središče, Have Fun Club in Impro Liga GCC. Tudi klub ljubiteljev gledališča je vedno zapolnil avtobus s svojimi privrženci. Tu so še GCC Poeti. Imamo GCC Bralni klub, bralno značko GCC in bralne značke v tujih jezikih, beremo za maturo in za tekmovanje za Cankarjevo priznanje, pišemo za tradicionalni natečaj za najkratko zgodbo in literarno revijo Podstrešje, ter s šolskimi Prešernovimi priznanji nagradimo dijake, ki so se izkazali z delom v kulturi. Ne pozabimo na GCC Transformo, sledka, fotografe in snemalce GCC, filmski krožek ter videoris, kaligrafijo, oblikovanje zvoka in luči in gotovo smo še kaj spregledali. V izrednih razmerah, v katerih smo se znašli, ni mogoče vsega izvesti. Kulturni utrip na naši šoli je bil vedno pester in vemo, da bo tako tudi takrat, ko bomo premagali to krizo in ko se bomo lahko znova vrnili v šolske klopi. Kaj je Dankovič? Južni otok. Je Južni otok? Je. Daleč v neznanem morju je pika na obzorju. Je lisa iz megle. Med svitom in temo iz bele vode vzhaja in neizmerno traja in v hipu gre na dno. In morje od slasti je težko in pijano in sol zatiska rano in slutnja, da ga ni. Da so na temnem dnu samo zasute školjke in veje grenke oljke in zibanje mahu. A voda se odpre in močna zvezda vzide in nova ladja pride in Južni otok je. Začeli smo s Cankarjevimi besedami, zato tudi končajmo z njimi. Vsake sanje so porojene iz nezadovoljnosti, iz bridkosti, iz bede in trpljenja. Ne samo hrepenenje po jabolkih in pomarančah, temveč tudi tisto po čisti lepoti in svetih nebesih. Mi pa dodajmo
po kulturi. In naj ta beseda ne bo samo prazen glas, ampak cekin, saj je kultura neizmerno bogastvo.